Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V sredo je bila seja Kranjskogorskega občinskega sveta. Na dnevnem redu je bilo kar 17 točk, vse pa so pod streho spravili v le nekaj urah. Obravnavali so letna programa športa in kulture. Najbolj pomembna pa je bila zagotovo točka sprejemanja proračuna za letos, ki so ga tudi potrdili. Zaradi javnih informacij o znižanju povprečnine so bili javni zavodi pozvani k znižanju odhodkov. Zato so popravili finančne načrte in prihranili 43.584 evrov. Spodbude gospodarstvu so nižje za 3.000 evrov, 10.000 evrov manje za vzdrževanje v Jasni, 2.000 manj za sanacijo divjih odlagališč in dobrih 5.000 manj za vzdrževanje meteorne kanalizacije. 13.000 evrov manj je planiranih za zelenice, otroška igrišča in novoletno okrasitev. So se pa v času med prvo in drugo obravnavo pokazale tudi potrebe po dodatnih odhodkih. Za novoletno obdaritev starejših v dveh domovih je 1.000 evrov višja postavka. Na pobudo krajevne skupnosti Rateče Planica je 5.000 evrov dodanih kot transfer prostovoljnemu gasilskemu društvu za dokumentacijo rušenja kavarnarjeve hiše v Ratečah in 10.000 evrov za širjenje ceste mimo cerkve. Za ureditev brežine pod Petacovim mostom v Kranjski Gori je potrebnih 10.000 evrov. Za urejanje zemljišč kategoriziranih občinskih cest, ki potekajo prek zasebnih zemljišč, 30.000 evrov. Za projektno dokumentacijo obnove vrtca v Mojstrani pa 20.000 evrov. V skupnem so se odhodki zvišali za dobrih 246.000 evrov, prihodki pa znižali za dobrih 78.000 evrov, kar pomeni, da se je presežek odhodkov nad prihodki med prvo in drugo obravnavo proračuna povečal za dobrih 324.000 evrov in znaša dober 1.138.000 evrov, pokril pa se bo iz presežka preteklega leta. Ob kulturnem prazniku je bila preteklo nedeljo v Gozdu Martuljku proslava, na kateri je nastopilo veliko domačih otrok. Živi na vsi na rudi, ki krepeni dočaka dan, da hodat sonce hodi, prepili sveta bo. Srednji gost je bil Adi Smolar. Proslavo je pripravilo novo ustanovljeno kulturno društvo v Gozdu Martuljku. Smo sredi pustnega časa, zato verjamem, da ste že srečali kakšno zanimivo masko. Na večnamenskem igrišču v Gozdu Martuljku pa je bilo pustovanje včeraj in seveda tudi tam ni manjkalo zanimivih pustnih šem. Tudi letos smo v Gozdu Martuljku pripravili tradicionalno pustovanje. Igra nam Senta Štern Mausar, ki skrbi za dobro vzdušje Maškaric. Nabralo se je kar precej obiskovalcev, pustnih šem, katere bomo tudi, tako kot vsako leto, na koncu nagradili za njihov trud. Odhaja se izjave na pivo.
snežni plaži za hotelom Ramada Resort v Kranjski Gori pa je bil včeraj družinski dan. Za zabavo na njem so poskrbeli Romana Krančan, čarovnik Toni, plesna animacija, ustvarjalne delavnice, poslikave obraza, magični baloni in tudi izbor najboljše otroške maske. Pliši, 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 skupaj zaplešimo in se v krogu zavrtimo. Pliši, pliši, z nami pliši, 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 skupaj zaplešimo in se v krogu zavrtimo. Pliši, pliši, z nami pliši. Dobri plesa, ča, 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 povabi, rok pa navaliti, fantje plešejo z dekleti. In nam pa do pliše rado, staro ali mlado, plesa se je brez razlike, male in velike. Pliši, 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 skupaj zaplešimo in se v krogu zavrtimo. Pliši, pliši, z nami pliši, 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 skupaj zaplešimo in se v krogu zavrtimo. Pliši, pliši, z nami pliši. Drage gledalke in gledalci, v drugem delu Kronike tedna bomo pregledali še, kaj vse nas čaka v prihajajočih dneh. Društvo pokojencev Jesenice jutri ob 17. vabi na predavanje Kulturna in arheološka dediščina krajev pod stolom v sliki in besedi. Predaval bo Franc Legat. Jutri ob 17. Zavod za šport Jesenice in Mladinski center Jesenice vabita na predavanje Zinko Ručigaj na temo Zakaj, kdaj in kako otrokom postavljamo meje. Na pustni torek bo na Kranjskogorskem smučišču veliko mask. Pripravljajo namreč pustni veleslalom, ki se začne ob 19. na vlečnici Mala Mojca. Od 18. do 20. bo za ples in veselje poskrbel za hot band. Na vlečnici Mala Mojca pa maskam ne bo treba plačati smučarske karte. V sredo ob 18. bodo v fotogaleriji Jesenice odprli razstavo Lojzija Avsenika z naslovom Sanski dan naravoslovnega fotografa. V sredo od 9. do 11. bo v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori potekala etnološka delavnica izdelovanje pustnih mask.
V Kranjski Gori bo v soboto 21. februarja v času zimskih počitnic potekal športni spektakel Sperbank Snow Wally 2015. Na snežnem turnirju, ki ga bodo popestrili z bogatim spremljevalnim programom, bodo svoje odbojkarsko znanje lahko preizkusili ljubitelji odbojke na snegu. Tekme se začnejo ob 9, finalni boji pa ob 14. Lions klub Bled v soboto v Kranjski Gori organizira tradicionalni, letos že 13. dobrodelni veleslalom Lions Ski Open 2015, ki je del celodnevne prireditve Baloni sreče. V času zimskih počitnic se otroci v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani lahko udeležijo zanimivih ustvarjalnih delavnic. V nedeljo bo v Ratečah 5. tradicionalni tek 2 dežel. Drage gledalke in gledalci, to je vse, kar smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Imajte se lepo in nasvidenje do prihodnje nedelje.